Pozdravljeni v novi, tokrat nekoliko drugačni epizodi Lidlove Vitalnice. Tokrat ne bomo preveč aktivni, želimo le skupaj preživeti tale prelep pozno poletni popoldan. Tokrat si gremo pogledati Ljubljanski botanični vrt. Skoraj prepričan sem, da še niste bili tukaj, čeprav vrt obstaja na tem prav enakem mestu že od leta 1810. In pa kot zanimivost ne povem, vrt predstavlja najstarejšo neprekinjeno delujočo ustanovo v Sloveniji. Pa ne pozabi se naročiti na Lidlov YouTube kanal, ker tukaj je zares ogromno zanimivih, zabavnih in poučnih vsebin. Dobar dan. Dobar dan. Smo pa z Lidlove Vitalnice. Aha, dobar dan. Smo v tropskem rastlinjaku botaničnega vrta Ljubljana, kjer temperatura tudi po zimi ne pade pod 20 stopinj Celzija. Zares je precej vroče, ker je tudi velika zračna vlaga. Evo, lej, tukaj je zemljevid tropskega rastlinjaka in če pogledava ta zemljevid, lahko vidiva, da so na začetku tukaj le rastline iz Amerike, potem so rastline iz Azije, tukaj imamo avstralske rastline in pa afriške rastline. Take punce, tukaj le so pa naše mesojede rastline, trenutno imamo lih razstavo mesojedk in v bistvu so vmes različne mesojedke, a vam je kjera zelo posebej znana, tako kaj jo pogledate. A, evo, no, to je ena izmed mesojedk. Te mesojedki pa rečemo muholovka. Ima pa kot ena taka zobca, ne, zgleda, kakor da ima ustnica. V resnici potem tlele notri ujame živali. A pa imamo tudi v Sloveniji mesojede rastline? Tudi v Sloveniji rastejo mesojede rastline, recimo rosike in masnice najdemo pri nas. Rastejo recimo tudi na Ljubljanskem barju. In zaradi tega to rastlino imenujemo sramežljivka, zaradi tega, ker je sramežljiva, ker se skrije. To, kar pa tlele vidiš, je pa v bistvu cvet te rastline, tako da tako lepo cveti. To je kakao, in veš, kaj z njega dobimo? Kakao. Čokolado. Tako, iz kakao je pa čokolada. Pri kakavovcu so zelo malo časa ti cvetovi, tako da imate kar srečo, da ste zdaj le tole lahko videli. No? To so ti cvetovi, takole je odbližji cvet, tole pa se kasneje razvije, je pa plod, ki ima notri potem taka semena in potem iz tega mi dobimo kakao in čokolado. Ta ima specifične opraševalce in če teh opraševalcev ni v okolju, jo moramo ročno oprašiti, a ne? Tako da v bistvu uporabimo čopič tudi pri nas, a ne? Ker ni opraševalcev, se ročno oprašuje. Pa posebno s prevanilji je recimo to, da je sam en dan v bistvu odprt cvet, tako da v bistvu rab zelo hitro biti oprašena, no? Si naj pa v času dinozavrov žirata. Kaj pa je sploh osnovni namen botaničnega vrta? Botanični vrt ima različne pomene, od tega, da izobražujemo, se pravi različne skupine ljudi, od otrok pa tudi do odraslih, upokojencov. Imamo tudi semensko banko, kjer v bistvu shranjujemo semena rastlinskih vrst, ki so predvsem naše avtohtone rastlinske vrste in s tem tudi varujemo recimo rastline na tak način. Te hladilniki pa služijo temu, da mi noter shranjujemo semena različnih rastlinskih vrst. Zdaj pa, če to odpremo, boste videli, kako se pravi notri shranjujemo semena v takih posodicah. Tukaj le vidite semena ene rastline, potem je kot vata in potem imamo še ene take bunkice. Tele bunkice so silika gel, ki služi temu, da v bistvu počrpa vodo potem iz okolja, tako da v bistvu na tak način prepreči, da bi bila voda v semeni. Hvala za vaš čas. Hvala. In pa priporočam tudi vsem našim gledalcem, da izkoristijo, mogoče vrsti kdo sploh ne ve, kaj imamo sred Ljubljane. Ja, tako. In poučno in zabavno, pa predvsem lepo. Ja, hvala vam.